Spoštovani gledalci, spoštovane gledalke, dober večer in lepo pozdravljeni v oddaji Halo zdravnik. Ali ste vedeli, da rama izmed vseh sklepov našega gibalnega aparata zaradi svoje kompleksnosti omogoča največji obseg gibljivosti? Žal pa so posledice te izjemnosti tudi številne možnosti za okvaro ali poškodbe ramenskega sklepa. Morda ste tudi sami med tistimi, ki so že kdaj občutili bolečine v ramenu ali pa so te celo kronične. In prav o poškodbah ramenskega sklepa in možnostih zdravljenja bo danes govoril docent dr. Robi Kelc, doktor medicine, specialist ortopedske kirurgije iz UKC Maribor. Vabljeni torej, da del današnjega večera preživite pred malimi zasloni v naši družbi. Seveda nas lahko tudi danes pokličete na telefonsko brezplačno številko 02-620-37-37 in našemu gostu tudi sami postavite kako vprašanje. Če bo morda treba malce počakati na liniji, ne boste takoj na vrsti, pa ne obupajte, vaš klic bomo zagotovo sprejeli. Gospod Robi Kelc, lepo pozdravljeni, dobrodošli in hvala, da ste se odzvali na novično gostovanje pravzaprav pri nas. Dobro večer, ja, hvala za povabilo. Hvala tudi vam še enkrat in zadnjič sva torej sicer govorila, to je že nekaj časa nazaj, o degenerativnih spremembih sklepov, velikih sklepov. Ramo sva malce pustila tako za najino kako prihodnje srečanje in evo, la tole prihodnje srečanje je danes in rama je res en taki posebni sklep, ja. Tako, ja. V ramenskem sklepu seveda se da zelo dost povedati, kot se sicer tudi o ostalih drugih, ampak kot ste sami v uvodnih z uvodnimi besedami dejali, je res rama en prav kompleksen sklep, že zaradi svoje anatomije in fiziologije v osnovi, kaj še le zaradi patoloških sprememb. Zdaj se bolj sem prinesel en model, ki sicer deluje nekoliko bolj abstraktno morda, pa to prav zato, ker je v bistvu namenjen študentom medicine, ki se anatomije šele učijo, se pravi bodočim zdravnikom. Pa vseeno, mogoče pokažem nekaj zanimivosti, kar zadeva ramenskega sklepa in kaj je pri njem tisto, kar je povsem posebno. Zdaj sam ramenski sklep, načeloma, ko o njem govorimo, tako vsakodnevno pogovorno, seveda tvori sklep med nadlahnico in pa lopatico. Ampak, ko govorimo o ramenskem sklepu, ne smemo pozabiti, da ko prihaja do gibov v ramenskih sklepih, ti gibi niso izolirani samo na sklep med nadlahnico in lopatico, temveč je tukaj še sklep med lopatico in ključnico, ter pa seveda neposredno odnos lopatice njenega sprednjega dela z rebri oziroma z prsnim košem. Namreč, ko prihaja v gibih, se pravi do gibov v samem ramenskem sklepu, namreč dve tretjini giba izhajata iz sklepa med nadlahnico in lopatico, tretjina pa med, se pravi, gre pa za drsenje lopatice po steni prsnega koša. To pa pogosto pozabimo, mi laiki, ne? Seveda, ne. Opazujemo pa to ortopedi v svojih ambulantah, kjer seveda pri kakšni disfunkciji sklepa v tem področju opazujemo, da ljudje kompenzirajo gib v ramenskem sklepu prav z bodi si nagibom telesa ali pa z povečanim obsegom tega gibanja same lopatice na prvem prsnem košu. Pomagamo si na vse mogoče načine, kadar ne grejo kake rotacije in dvigi. Tudi težave s hrbtenico se včasih pokažejo tukaj čez čas, ampak mi dva bova vseeno danes ostala pri ramenu. Tako, ja. No, kar bi še rad poudaril, kar je pri ramenskem sklepu posebej pomembno in je tudi na tem preparatu pokazano, so tele mišice, ki ramenski sklep v prvi vrsti ne da izvajajo gibe, tisto so namreč druge, seveda jih izvajajo, ampak še druge mišice, ki so nekoliko bolj povrhnje. Predvsem pa so to mišice tako imenovane rotatorne manšete, kjer gre za štiri mišice, kateri glavna vloga pa je ne v bistvu izvajanje gibov, temveč to, da centralizirajo glavico nadlahnice v sam glenoid, rečemo, se pravi ponvico v ramenskem sklepu. Pri tem bi rad povdaril samo še to, da glavica sama okrogla kot je, gre za kroglast sklep, pa na drugi strani nima enake kroglaste oziroma ploskve, temveč je ploskev na lopatici dokaj ravna.
Kot taka je remenski sklep v osnovi, oziroma če bi seveda bil samo tak, zelo podvržen luksacijam oziroma izpahom. Zato samo kostno anatomijo, če tukaj odstranim tole mišico, še na nek način dodatno poglablja eno tako vezivno tkivo, rečemo je labrum, gre pa za strukturo podobno nekak način meniskusom v kolenih. Ta mehko tkivna struktura naredi dejansko glenoid, ne, kot rečemo tej strukturi, v kateri se glavici premika, poglablja in ga naredi nekako po obliki komplementarnega glavici same stegnenice. Tako da nekako je ta labrum, ne, se pravi ta obroč, ki se narašča na kost, skupaj z temi mišicami, ki glavo centralizirajo v vseh gibih, odgovorno za to, da je rama kljub temu, da je zelo dobro gibljiva, da imamo gibe v vseh smereh, ki so praktično ekstremni, pa po drugi vseeno strani gre za sklep, ki pa je stabilen. Namreč sklep je funkcionalen samo v dveh primerih. To je ta, da je dobro gibljiv, pa po drugi strani seveda, da ne prihaja do izpahov. Ja, da bi naredili zdaj tukaj en krog, pa bi nam rama kar ven skočila. Absolutno, ja. Tak zadeva ne bi funkcionirala. Ja, ali pa dvigneš morda kako breme, pa ti tudi kar se izpahne. Čeprav to so verjetno potem pri kakih težavah, seveda, oziroma že po škodbah ali ohlapnih mišicah. O tem bova vse naprej govorila, kaj je mogoče. So še tudi potem tiste mišice, kot je velika ramenska oziroma deltoidna mišica in prsna, tudi pomembni pri samem izvajanju ali kar zadeva samih poškodb, tiste skupine niti ne igrajo tako zelo pomembne vloge? To so skupine, velike mišične skupine, ki seveda imajo pomembno vlogo pri sami funkciji ramenskega sklepa, vendar klinično niso tako pomembne kot te male mišice, ki si jih po eni strani niti ne zatipamo. Večina ljudi niti ne ve, da obstajajo, oziroma kako pomembne so pri degenerativnih ali pa pri poškodbenih stanjih. Ko imamo težavo, oziroma ljudje imajo težavo, slišiš za neko rotatorno manšeto, pa ti sploh ni jasno, kaj in. Torej, to je rotatorna manšeta, tista, ki poleg kostne strukture lahko povzroča številne težave. Seveda, ja, gre kot rečeno za štiri mišice, ne? Eno sem jaz tukaj od stran, na sprednji strani. Ampak ko bi šlo to tako enostavno, ne? Ko treba kaka operacija, da kar malo kaj odstranimo, ja, nastavimo. Ne gre tako enostavno, seveda. No, po drugi strani imamo tukaj še tako, ta znameniti supraspinatus mišica, ki je nekako najpogostejša mišica, kar zadeva neke klinične težave. Še infraspinatus in pa tukaj še torej, teres mišico. Pa pustiti bomo zdaj iz razoslova, je pomembno je to, da so te mišice seveda izvajajo neke gibe, rotacije, sodelujejo pri nekih drugih gibih, pa kot enkrat še rečeno, njihova glavna vloga je, da centralizirajo glavico v v ponvici sklepa. Namreč, ko mi ramo dvignemo, glavica s tem ne sme iti gor. V tem primeru bi se zaletela v koščeno streho, kar bi po eni strani omejilo samo gibljivost, po drugi strani bi povzročilo najbrž tudi bolečino. Pa čez čas verjetno tudi bi se kaj okrušilo. Zagotovo, vse do tega prihaja, no, pri patoloških stanjih. No, jaz rada očitno malo prehitevam, zdaj, ko ste to kazali, se mi je kar eno, pa drugo, pa tretjo, pa deseto vprašanje in bi verjetno kar zmeda nastala. Ali bova začela s kostnimi težavami ali z mišičnimi težavami, tistimi, ki so kot najpogostejše težave pri ramenskem sklepu in kasneje tudi najpogostejše poškodbe? Čisto vseeno. No, lahko začnemo zdaj, če sem že tu eno mišico odstranil, ker z mišicami kot vzrok bolečin v ramenskem sklepu ali pa omejene gibljivosti, ki je v bistvu tudi razlog, zakaj ljudje obiščejo pomoč pri zdravniku. Zdaj, vzroko je seveda lahko več, ne. Lahko gre za bodi si neko akutno, travmatsko pretrganje same mišice na prirastišču kostnem, pri čemer seveda lahko pri mlajših to prihaja bodi si pri kakih, kot rečeno, poškodbenih stanjih. Seveda pa lahko do tega pride tudi pri starejših ljudeh, ali pa tudi ne tako starih, no, rečimo, pri starejših kot 50, 55 let. Namreč ta mišična tetiva v tem predelu je relativno slabo prekrvljena. Ima relativno malo krvnih žil, ki prehranjujejo tole področje. Zaradi tega je to področje tudi bolj podvrženo degenerativnim stanjem. In nekako v tam peti, šesti dekadi življenja lahko pride do spontane rupture, kar pomeni, da se mišica odtrga od svojega prirastišča. Ponavadi se to zgodi pri kakšnem dvigovanju bremena nad nivo glave,
Ta ruptura, pretrganje seveda lahko popolno, lahko je samo delno. Ob tem nastopi akutna bolečina in pa seveda tudi zavrta gibljivost. Ljudje tožijo predvsem, da roke ne morejo več dvigniti in da jih to tudi, ta gib tudi boli. Zdaj, druga zadeva je zelo pogost tudi pri mlajših ljudeh, predvsem pri ženskah, tam nekje 30 do 60 let starih pojav depozitov kalcija, rečemo temu, čeprav gre za v bistvu po sami strukturi nekoliko drugačne depozite, kristale, ki pa se tudi v tem predelu nabirajo in tudi lahko se pravi, to povzročajo močno bolečino in omejeno gibljivost, gre pa za atraumatsko zadevo. Se pravi, ki ni nastala preko poškodbe, ampak tako, pač iz nekih drugih dejavnikov. Spontano nastane. Tudi z tega razloga seveda ljudje kar pogosto poiščejo tako pomoč izbranega zdravnika, kot tudi kasneje našo ambulanto. Ampak to so predvsem glavni oziroma najpogostejša vzroka, zakaj ljudje pridejo. Bodi si pretrganje, bodi si depoziti kristalov v sami. Na kak način, samo s pregledom ali s kakimi posebnimi drugimi diagnostičnimi metodami ugotovite, zakaj natančno gre? Absolutno je pomembno, kaj bolnik pove, kako so se težave začele, kot omeni naprej, ali se je bolečina pojavila pri dolgovanju, kakšna gospa včasih pove, da je imala zavese iz karniz, pa da je naenkrat začutila močno bolečino. Tak verjetno, kot da bi zbodlo, a ne? Kot da bi zbodlo, seveda, in potem praktično roka kar pade, oziroma roke več ljudje niso zmožni dvigniti. Če nekako zdaj to združimo z starostjo bolnika, že lahko nekako ciljano napravimo sam klinični pregled. Seveda pa imamo potem tukaj na voljo kar eno vrsto prav specifičnih testov, kjer mi lahko ob samem pregledu dokaj natančno povemo, kaj je vzrok bolečine v ramenu, točno katera mišica ali je katera druga struktura. Seveda pa ste sprašali tudi o diagnostiki. No, seveda se zmeraj kasneje po kliničnem pregledu in pogovoru z bolnikom poslužimo še diagnostike. Najpogosteje ultrazvočnega pregleda ali pa magnetne resonance, vkolikor seveda sumimo, da gre za poškodbo oziroma vzrok težavam v mehkotkivnih strukturah. Ker rentgen tu ne bi nič pokazal, ne? Sklepi rentgen, stojijo, ja, tako kot stojijo. Tako, ne, včasih. Čeprav lahko pa kaj druga pokaže tudi. Ja, recimo kalcinate, ne, oziroma te depozite kristalov, ki sem jih omenil prej, če so veliki, ne, jih lahko vidimo rentgen, tudi na rentgenu. Tako. Kaj lahko v takem primeru, konkretno zdaj, ko gre za kalcinate oziroma druge depozite, naredite, je veliko možnosti. Poznam kar nekaj gospa, ki tožijo, celo vejo, kaj je razlog, ampak veliko krat rečejo, ja, nič mi prav ne morejo narediti za to. Ali pa eventuelno razbijati z ultrazvokom. Ampak eni imajo rezultate, drugi spet ne. Kake so tukaj možnosti? Ja, res je, možnosti so tukaj dokaj slabe. No? To moram povedati. Predvsem je v prvi vrsti pomembna tukaj edukacija bolnika. Se pravi, bolnikom povedati, zakaj gre, čeprav sami prav točno ne vemo in svetovna medicina tudi v času, v katerem živimo še danes, nima pravega odgovora. Histološko, se pravi, mi vemo točno, kakvi kristali so. Ločimo bolezen na tri faze, kjer se najprej tkivo samo spreminja v nekem, v neko hrustanco podobno zadevo kot en skupek enemu fibroznemu hrustancu podobnih celih znotraj tetive, ki se na koncu kristalizirajo in spremenijo v kristale. No, potem pa imamo predvsem bolečo fazo, ko telo to prepozna kot nek tujek in ga napade z celicami imunskega sistema. Pride praktično do nekega lokalnega vnetja in to je tisto, kar zelo boli. Bolnikom tudi povemo, da zadeva nastopi spontano in da načeloma spontano tudi izveni. Problem pa je, da lahko seveda to traja več, tudi več let, da pa z praktično skoraj nobeno metodo ne dosežemo nekega dobrega rezultata, kot bi si ga želeli, tako da predvsem pa je pomembno to, da stvar zdravimo konzervativno, torej brez operativnega posega, predvsem v tisti res akutni vnetni fazi z lajšanjem bolečin, z protivnetnimi zdravili, z napotitvijo na fizikalno terapijo, protibolečinsko, protivnetno terapijo.
In kot rečeno, predvsem je treba bolniku povedati, kaj pričakovati in kako s tem živeti. Da ni upanje morda previsoko. Mi dva imava že prvi klic. Dobar večer, lepo pozdravljeni. Kdo je z nami? Dobar večer. Dobar večer. Gabriel Pritrahovno iz Zagorja. Lejte, jaz imam eno takšno težavo z rameni mojimi, ne? In ko sem bil pri zdravniku, so me poslali na rengen in na rengenu so ugotovili, da imam rotatorno manšeto, ne? Sledila je fizioterapija, ampak efekta pa nobenega ni bilo, ne? Tako da, zdaj se mi začne pa to tudi na drugi rami pojavljati, ne? Nimam problema drugače z dvigovanjem, ampak ne morem po roko na hrbtu dvigant, do pol hrbta ne pridem, ne. Težave so pa največ po noč, ne morem spati. Hvala lepa, boste ostali še malce na liniji, če bi gospod doktor še vseeno želel kako povratno vprašanje? Ja. Hvala lepa. Pa sva pri rotatorni manšeti, ja, ne? Ja, tako kot rečeno. To je zelo pogosta težava, kot rečeno, prav tako jih ljudje opisujejo, kot je opisoval tudi gospod na liniji. In tudi, kot je povedal, težave so tipično seveda prisotne tudi po noči, ljudje težko spijo. Zdaj, gospod je dejal, da je opravil rentgen, če sem prav razumel, in da so mu postavili diagnozo, da naj bi šlo za najbrž poškodbo, degeneracijo rotatorne manšete. Zdaj, sam rentgen sicer ni metoda, ki bi jo izbrali za ocenitev samega mišiča. Je pa res, da na rentgenskem posnetku lahko opisujemo neposredne znake. Namreč, kot rečeno, ne, če gre za pretrganje mišic, ki centralizirajo glavico v sam sklep, lahko ob njihovi disfunkciji sama glavica oziroma celotna nadlahnica nekoliko migrira v smeri navzgor. In potem je ta prostor med samo streho ramenskega sklepa in pa glavo seveda dosti ožji. Se pravi, na rentgenskem sliku, na rentgenskem posnetku je to nek posredni znak, da gre za poškodbo rotatorne manšete. Ker tam je potem tisti prostor stanjšan, o katerem ste prej govorili in se po domače povedano zaletava skupaj in hkrati trga pravzaprav potem tisti kratek del. Tako, seveda gre za nek začaran krok, ne? Zaradi tega, ker je prostor, ta oži, se mišica dejansko je utesnjena, tudi ostale strukture, gibljivost je še slabša. In v takih primerih seveda je problem pa še posebej ta, da vkolikor gre za popolno pretrganje mišice, ki je popolnoma nefunkcionalna, ker nima svojega prirastišča, lahko ta v mesecih, če to traja tako dolgo, ne, brez da je prisotno neko drugo zdravljenje, ne samo atrofira, da se zmanjša njen volumen, temveč da se mišično tkivo tudi pretvori v maščobno tkivo. V tem primeru ne moremo več govoriti o nekih pametnih rešitvah, o rekonstrukciji, o šivanju mišice nazaj njeno mesto, saj se načelo maščobe seveda ne da zašiti, zašivamo lahko samo zdravo mišico. Zato, če gospod zdaj navaja, da ima bolečine, se mu začenja že z drugo ramo, nekako svetujem čim prej seveda obravnavo, pregled strani ortopeda oziroma najprej seveda pri izbranem zdravniku, brez da predolgo čaka, da se spelja ustrezna diagnostika, da se vidi, ali je dejansko problem v sami pretrganini mišice, ali gre za kak drugi degenerativni proces, ki se zdravi seveda konzervativno. Saj si želimo pri mišicah, kjer pride do pretrganja, zdravljenja čim prej. Ne. Seveda ne malo krat poskusimo z fizikalno terapijo, pa če ta ni uspešna in če je tkivo še dovolj dobro, potem ljudem svetujemo tudi rekonstruktivni poseg, minimalno invazivni poseg, pri katerem pretrgano mišico prišijemo nazaj na njeno anatomsko prirastišče. Gospod je sicer tudi povedal, da po fizikalni terapiji ni bilo posebnih izboljšav, ne? Ja, seveda, ne, vkolikor teh izboljšav ni in kot rečeno ocenimo, da je še sama biologija mišičnega tkiva dovolj dobra, potem se v bistvu odločamo za tak poseg, seveda normalno v skladu z dogovorom, z bolnikom. Absolutno, pa kompletnim pregledom. Ja. Se pravi, če povzameva, vseeno bi bilo dobro, da gre gospod še enkrat k zdravniku, čim prej naprej do specialista in potem oceniti, ali bi morda bil primeren za operativni poseg. Na vsak način. In da se vsaj ena rama, če se morda druga, kaj pa res v tem primeru, da se morda ena rama še da rešiti, ker
je rekel, da zdaj na drugo ramo šele prihaja. Ena se pa recimo več ne da. Se pravi, kaj v teh primerih? Zdaj, seveda obstaja večstopenske rešitve, ne? Odvisno od tega, kaj je dejansko z v rami narobe. Ne? Tudi, če je mišica pretrgana, pa se več ne da zašiti, obstaja tudi druge opcije. Predvsem je tukaj spet edukacija, terapija, v smislu, ne, kot smo dejala prej, da je te neke gibe možno kompenzirati tudi z drugimi mišicami, pri čemer se seveda bolnika napoti na takšne terapije. In pa na konc koncu tudi kakšne druge metode zdravljenja, predvsem namreč kot rečeno, ne, ta glavica ne samo da migrira v smeri navzgor, temveč sklep, ne, ki je izven ravnovesja zaradi disfunkcije teh mišic, je v prihodnosti seveda dosti bolj podvržen degenerativnim posegom, pri čemer opazujemo predvsem propadanje hrustanca. Morda so pri gospodu opisovali tudi to na rentgenski sliki, vendar temu potem ne rečemo poškodba rotatorne mašete, temveč že rotatorna artropatija, kar pomeni, da je zaradi tega, zaradi disfunkcije rotatorne manšete prišlo do hujše degenerativne obrabe ramenskega sklepa. Kot recimo lahko pride pri kolku ali kolenu, je to lahko en vzrok, se pravi poškodba mišic, ki so dalj časa nefunkcionalne, da gre ramenski sklep v hujšo obrabo. In v takem primeru proteza? V takem primeru je možno seveda zdravljenje z vstavitvijo ramenske proteze, pri čemer seveda ima, če ima bolnik takšne težave, da praktično ne zmore več v vsakodnevnih aktivnostih, da je bolečina prehuda, da je gibljivost tako omejena, da je, se pravi, da so motene vsakodnevne aktivnosti, tudi lastna higiena. Sicer pa je to seveda neka rešitev, ki pride v poštev res na koncu. No. Se pravi, proteza izhod v sili. Mi dva imava še en klic. Dober večer, lepo pozdravljeni. Dober večer. Dober večer. Lojka pri telefonu iz Savinjske. Mene pa zanima, kako vpliva telovadba. Je priporočljivo, da hodo telovadiš ali nekaj bolj mirna telovadba ali bolj agresivna, pač za rame. Hvala lepa. Zanimivo Hvala vprašanje. Ja, zanimivo vprašanje in zelo na mestu. Seveda je telesna aktivnost zelo priporočljiva na vsak način. Zato konec koncev tudi vsa, oziroma večino zdravljenj začenjamo z fizioterapijo, kjer bolniki predvsem delajo na krepitvi, se pravi, te muskulature obsklepne. Zdaj, če nekako govorim širše kot to, kar misli gospa, je seveda večini ljudi za krepitev vaje za ramo misli vaje v fitnessu, dvigovanje hudih uteži za ramenske mišice, pa vendar seveda s tem krepimo, bi krepili v glavnem to res veliko ramensko deltoidno mišico. S temi gibi na fitnessu ne bi krepili teh mišic. To je tudi mogoče kak mišičnjak iz fitnessa, ne, ki pa ima res velike ramena, pa vprašanje, kakšna je stanje njegovih mišic rotatorne manšete. Te globokih mišic, ko so tudi kje druge po telesu, ne te, ampak veliko krat ljudje, ja, kot ste rekli, mišičnjaki fitnesseri, pozabljajo na globoke mišice, ki pa včasih delajo največje težave. Tako, na stabilizator. Ampak ti se ne vidijo. Ja, seveda, na stabilizator je to, ne, se kot tudi druge na telesu. Tudi to so mišice, ki so stabilizatorji ramenskega sklepa. In za njih seveda obstajajo vaje, ki so zelo enostavne, ki bi jih človek lahko počel tudi doma. Recimo zdaj med gledanjem televizije. Absolutno, ne, z uporabo navadnih elastičnih trakov, oziroma navadnih dobijo se, v bistvu so to poceni trakovi, ki se dobijo praktično v trgovinah za športno opremo. In potem je treba samo vedeti točno, v kateri smeri, na kak način, gre pa seveda za vadbo, ki je nizko intenzivna, gre za večje število ponovitev in za ciljano jačanje prav teh mišic. Se pravi, tam se ne prepotimo, ne zadihamo, tako, ne dvignemo ja. srčnega utripa. To so po svoje tudi precej majhni gibi, dobro zdaj, seveda določeni so veliki glede na sam sklep, ki ima tako veliko moče gibanja in gibljivosti, ampak določeni so pa verjetno res, ne vem, sam kaki odmiki.
Absolutno, tako je. Odvisno seveda, da katero mišico gledamo. Je pa res, da to so nizko, kot rečeno, nizko intenzivno, ampak glede na to, da gre za tukaj za večje število ponovitev in predvsem v začetku, ko to mišiče še ni natrenirano, vseeno pa prihaja do občutka utrujenosti v vremenskem sklepu. Absolutno, normalno, to so majhne mišice, ki niso bile vajene do takrat. Najverjetneje je dobro vseeno do kakšnega fizioterapeuta, da nas vsaj nauči te vaje, potem pa jih sami delamo doma. Vse to je v bistvu poanta, ne? Predvsem ena izmetno, zakaj napotimo ljudi tudi na fizikalno terapijo, da se seveda priučijo teh vaj. Ampak recimo, če pa je bilo vprašanje gospe tako bolj splošno, ali je smiselno ali ne, seveda, konec koncev tudi na internetu danes že relativno preprosto najti dobra navodila za te specifične vaje, pravzaprav vremenski obroč. Sebi. Mi dva imava danes očitno zelo vročo temo, imava še en klic. Dobar večer. Pozdravljeni, ste še morda z nami? Dobar večer. Dobar večer, kar pogumno. Jaz sem Nina, pa imam eno vprašanje za vašega strokovnjaka. Jaz sem padla poleti in sem si poškodovala zapestje, zlomila. Posledice rame so se potem pokazale čez čas, da je bilo tudi nekaj narobe in zdaj sem opravila vse slikanja in mi je pokazal na magnetni resonanci tenosinoviti stetive dolge glave bicepsa, pa zelo verjetna bankartova lezija. Posredni znaki adhezivnega kapsulitisa. Kaj to pomeni, lepo prosim, če mi malo razložite. Hvala lepa. Bom poslušala po televiziji. Boste malenkost tudi vi še ostali z nami, če bi vas slučajno, gospod doktor, želel vprašati še kaj nazaj, včasih se porodi še kaj. Hvala lepa. Malce kompleksnejša zadeva, ne? Ja, tako. Zdaj, diagnoze oziroma najdbe na magnetni resonanci, ki jih gospa opisuje, so po eni strani lahko nespecifične, no, kar pomeni, da vprašanje, če je vsaka izmed najdb klinično tudi pomembna, da jo moramo absolutno povezati z težavami, ki jih bolnica ima, za katere zdaj sicer trenutno ne vem čisto točno, kakšne so. Po drugi strani pa seveda, da se lahko najbolj nekako zapleten bil izraz adhezivni kapsulitis. Imamo svoj en tak nekako podomačen izraz, tudi slovenski. Temu namreč rečemo zamrznjena rama. To pa zaradi tega, ker dejansko pride do zadebelitve sklepne ovojnice, zaradi tega tudi do slabše gibljivosti. Ob tem je gospa povedala, da naj bi bil tudi en znak opisan tenosinoviti z dolge glave bicepsa, kar gre v bistvu tukaj na tem modelu je schematsko prikazana ta dolga glava bicepsa, gre za mišico, ta slavn biceps, ja, ki izvaja tako, ja, ki ima sicer mišičen trebuh tukaj, vendar ena njena tetiva je prikazana tukaj in gre v bistvu v sklep in se prerašča potem tudi noter v globini sklepa. In seveda v sklopu tega zamrznega ramena prihaja tudi do kroničnega draženja te dolge glave bicepsa, se pravi te tetive. In na magnetni resonanci to zgleda tako, da se znotraj ovojnice same tetive nabira tekočina. Seveda lahko gre tudi v sklop zamrznega ramena, rečemo pa tako kot rečeno, zaradi tega, ker je predvsem omejena gibljivost. Ljudje predvsem opisujejo omejeno zunanjo rotacijo, se pravi, roke ne morejo v ramenu obrniti navzven, imajo bolečino v sprednjem delu oziroma na to se bolečina razširi nekako preko celotnega ramena in vse skupaj se stopnjuje. Kot rečeno, ni nujno, da ima gospa takšne težave, ne vem, lahko, da je to nespecifična najdba, opisala pa še bankartovo lezijo, kjer gre praktično, kot rečeno prej, ne, tukaj se pravi koščeni del same ponvice je ravn. Ne. Okrog njega pa imamo še tale obroč, ki ga naredi takšnega, da je nekako ima kontra obliko te glavice. No in predvsem pri luksacijah oziroma izpahih v ramenskem sklepu, kjer glavica skoči iz svoje ponvice, ob tem pretrga ta labrum. In temu rečemo bankartova lezija po avtorju, ki je to opisal, kar je sicer možno, glede na to, da je gospa povedala, da je pred časom padla, lahko da je pri tem padcu tudi prišlo do izpaha,
Morda gospa tega niti ne ve, samo lahko da bi bil manjši izpah subluksacije, temu rečemo, ki se pa se sklep kar reponiral nazaj, vendar je vseeno prišlo do poškodbe na trganje tega obroča, ki ni koščeno. Tako da, zdaj je seveda, magnetna resonanca je tako, ne, dosti krat pokaže eno kopico nekih najdb, vprašanje pa je predvsem, kar je tisto, kar je klinično pomembno. Predvsem pa ugotovimo to ob samem pregledu oziroma že pogovoru z bolnikom, tako da ob takih kompleksnih diagnozah je ga zagotovo potrebno obisk. Zato si bova tudi midva zdaj vzela kratek predah. Dragi gledalci, drage gledalke, čas je za oglase, vi pa med tem lahko se malce razgibate in spijete kozarec vode, čez nekaj minut pa smo nazaj. Dobrodošli nazaj v oddajo Halo zdravnik. Danes pri nas v studiju teče beseda o poškodbah ramenskega sklepa in možnostih zdravljenja. Z mano v studiju je še vedno docent dr. Robi Kelc, doktor medicine, specialist ortopedske kirurgije iz UKC Maribor. Še vedno pa velja tudi naše vabilo. Če vas karkoli zanima v zvezi s težavami z ramenskim sklepom, samo pogumno dvignite telefon in nas pokličite na brezplačno telefonsko številko 02 620 37 37. In glede na to, da je danes kar vroča linija, če bo treba slučajno malce počakati na liniji, nič hudega, vaš klic bomo zagotovo sprejeli in dobili boste svoj odgovor. Prele smo ostali nekako pri, bom rekla, tako, kot ste sami dejali, po domače, zamrznjenem ramenu. In ko sva med oglasi še malce sama diskutirala, je tu še nekaj stvari ostalo odprti, ki bi jih morda bilo dobro vseeno še povedati tistim, ki ali so imeli, ali imajo, ali pa vsaj podučiti, če kdaj pride do te težave. Ja, zamrznjena rama je tudi ena taka entiteta, kjer je predvsem pomembna edukacija bolnika, da bolnik ve, za kaj gre. Lahko pride do tega patološkega stanja tudi spontano, predvsem pa to nekako povezujemo z predhodnimi poškodbami, kot recimo tudi gospa prej omenila, da je utrpela neko poškodbo, nek padec. V bistvu pa gre za to, da bolezen nekako ločimo v tri faze. Ne? In prva faza je prav tista, ki rečemo zamrzovanje, ne? Tudi v angleško govorečem svetu jo rečejo tako, kjer je predvsem na začetku ljudje opisujejo zmanjšano gibljivost, predvsem zunanje rotacijo, saj se zadebeljevanje te sklepne ovojnice prične prav v sprednjem delu. No, potem v drugi fazi bolezni, zdaj ta prva faza lahko seveda traja nekaj mesecev, odvisno, lahko nekaj tednov, zelo različno tudi časovno poteka sama bolezen. Je lahko to tudi posledica kakega rahlega natrganja recimo ramenskih vezi, ker je precej podobno, ko slišim ljudi, res veliko krat jim ta rotacija ali pri oblačenju nagaja. Se pravi, to je v bistvu na nek način zamrzovanje lahko ramenskega možno, sklepa. Lahko tudi ena manjša recimo ruptura oziroma pretrganje te najpogosteje pretrgane mišice supraspinatus prevede do teh nekih molekularnih poti znotraj ramenskega sklepa, da se pa prične proces tega zamrzovanja. Sicer pogosto vidimo tudi pri teh rupturah eno blago stopnjo zamrznjenega ramena. Pri nekaterih ljudeh pa seveda je to stanje prav burno, no, in res vidimo skoraj popolnoma zavrto ramensko gibljivost, ki se je potem po fazi zamrzovanja pridruži še vnetna faza, kjer dejansko pridejo tudi te celice vnetnega odgovora imunskega sistema in takrat ponavadi bolniki poiščejo našo pomoč, ko je res že gibljivost precej zavrta in je tudi bolečina precej velika. Je že skoraj neuzdržna verjetno takrat. Ne? Tako, no in potem spet ta druga faza lahko traja nekaj mesecev, lahko tudi nekaj let. Predvsem pa nekako pričakujemo zmeraj še potem tretjo fazo odtajanja, kjer nekako pride do spontane resolucije bolezni in potem spontano simptomi tudi izvenijo. Ne? Zanimivo. Tako da večini primerov to vseeno probamo ponovno stanje, skušamo zdraviti konzervativno. Seveda pa v primerih
prehudih težav lahko tudi posežemo z kirurškim zdravljenjem. No. To pa lahko. Tudi o teh bova danes še kar nekaj govorila. Sama se res spomnim, ja, tega se pravi, kadar so te manjše težave včasih izvenijo same od sebe. Govorila sva tudi o tem, da ne glede na vse gibanje je pomembno, seveda v skladu z možnostmi in tudi prejle, ko sem vas poslušala še v prvem delu oddaje, je kaka razlika, kadar gre za tisto akutno fazo, ko je res bolečina visoka, morda, ja, tudi vnetje, kako je takrat z gibanjem, a vseeno takrat vsaj za nekaj dni popolnoma obmirovati oziroma varovati ta sklep pred nekimi gibanji in napori, ali pa vseeno vsaj malce stisniti zobe in razgibavati? Prav je tako, da ko imajo ljudje res tisto pravo akutno bolečino v ramenskem sklepu, ni, absolutno ni govora, da bi sploh kakšen gib v sklepu napravili. Tako da takrat tudi, če bi nekomu rekli, naj z ramo poskuša delati vaje, jih zagotovo ne bi, saj že mi za neko pasivno gibljivost, se pravi, brez da človek sam dvigne ramo, mi premaknemo, je to praktično nemogoče zaradi hude bolečine. Zelo pogosto tako pri tistih depozitih, kristalov v mišični tetivi. Seveda pa moramo tukaj še omeniti na tem mestu, se pravi vnetja, ki jih pa recimo povzročajo bakterijski povzročitelji. To so pa, se pravi, bakterijska vnetja ramenskega sklepa, ki pa jih obravnavamo povsem drugače kot nebakterijska vnetja, ker prihaja do vnetja kot posledice tega, da se telo nekemu depozitu opre kot tujko. Ne. Kolikor imamo pa v sklepu bakterijsko vnetje, je to zelo, spet ena zelo burna klinična slika, ki jo spremlja tudi pogosto vročina, mrzlice, rama je otečena, zelo boleča, v glavnem ljudje pa v tem primeru res hitro poiščejo pomoč pri svojem zdravniku, ki jih hitro napoti tudi k nam in je tudi tukaj zdravljenje seveda čisto drugačno. No. Zanimivo, na kak način, vem, smešno žensko vprašanje, na kak način pa pride bakterija tja? To je faza, vsi imamo seveda bakterije v telesu, ampak se te samo prekomerno razbohotijo, ne vem, padec imunskega sistema, ali kako pridejo bakterije v ramenski sklep? Ja, bakterije lahko pride tudi v kak drug sklep, ne? V tem primeru govorimo o septičnih artritisih, se pravi za bakterijsko vnetje sklepa. Ponavadi pa pridejo v sklep preko krvi, preko katerega drugega fokusa. Bodi si zaradi kakšne angine, nepozdravljene, bodi si zaradi uroinfekta, se pravi vnetja sečil, lahko tudi zaradi kakšne rane. Vladim, to so možna vstopna mesta. Zanimivo. In tu je treba biti zelo pozorno. No? Se pravi, začne se nekje povsem druge, izbruhne lahko denimo v ramenskem sklepu. Lahko, ko ste govorili o raznih depozitih, kristalčkih, sem vas že takrat želela vprašati, pa sva imela klic. Jaz sem si jih kar čist plastično predstavljala, sem morda povsem narobe, ampak ko ste govorili o tvorbah pa kristalčkih, se mi je porodilo, ok, če so to kristalčki, zakaj pa se rama ne odpre, pa se jih ven pobere. Se vem, to je res tako čist laično vprašanje, ampak a res se ne da to kako odstraniti? Včasih še leta nazaj, pa morda še v kateri ustanovi danes, čeprav zmeri redke, so te posege izvajali. Ne? Torej ni tako povsem iztrte izvito. Ni povsem iztrte izvito. Problem teh kristalov pa je, da so znotraj mišične tetive. Ne? Se pravi, nekako, če želimo do kristalov priti, moramo mišično tetivo prerezati in jih dobiti ven. In načeloma tega se danes več ne počne, saj so rezultati takšnih operacij slabi. Včasih v sklopu kakšne druge operacije, ne? Recimo, če je kakšen del rotatorne manšete pretrgan, pa se odločimo zašiti in operacijo že izvajamo, samo včasih z kakšnimi iglami napikamo to tetivo in takrat res vidimo včasih, da ti kristali prav priplavajo iz mišične tetive v sam sklep in takrat pač probamo nekoliko izprazniti, vendar samo v sklopu drugih posegov nekako. Se pravi, ne samostojno, ampak kot del kake operacije. Tako se več ne operirajo te zadeve. Ne. Skratka, takrat, če ni druga, če rečeva skoraj, da živeti z bolečino, a ne? Dokler pač, a lahko izveni, da ti kristalčki kar
Načeloma izvenijo, kot sem omenil prej, so nekako tri faze tudi tega, ne, in v tretji fazi imamo kot neka tako po kalcinacijsko fazo, kjer vseeno ti celice imunskega sistema nekako pojedo te depozite. Ne. In se vse skupaj umiri, če seveda ne naredi kakšne druge poškodbe. A je to možno, da to toliko časa tako stanje ustraja in traja, da pa recimo naredi natrganine, da so kristalčki tako, da ko ti gibaš vsakič malo popraska, po domače povedano. Je to možno? Možno predvsem na ta način, ne, ker se v tem oskem prostoru, ne, tukaj spodaj, kot rečeno že prej, nahaja tudi druge strukture. Ne. Tukaj je ena taka sluzna vrečka, ki preprečuje, da bi ta mišica neposredno se zaletavala v tole streho. V primeru seveda vnetja na sami tetivi te mišice se lahko vnetje razširi tudi, ne govorim za tukaj o bakterijskem, temveč tem pač kroničnem vnetju, tudi na ostale strukture. In ta prostor je morda še sicer zmeraj normalno širok, vendar mehko tkivne strukture, ki so pa v tem prostoru, pa nabreknejo, seveda, ker so vnete in otečejo. In govorimo o tako imenovanem mehkotkivni utesnitvi v tem prostoru in nekako kronično vnetje v celotnem tem prostoru seveda lahko pripelje posledično tudi do natrganja te tetive. Tako da to spet potem kot nek začaran krog, ne zdaj, da bi prav kalci oziroma ti depoziti kristali povzročali rupturo, ampak vse, kar se cela kaskada, kar se podalje dogaja. Ja, kar malce začaran krog potem iz tega nastane. Kaj so še druge morda težave za kronične ali nekronične bolečine, oziroma kaj so potem, nekaj ste sicer že tudi o poškodbah govorili, če druga nevezano na klice. Kaj še imava torej potem naprej? No, zdaj, govorila sem seveda o teh, predvsem o mišičnih vzrokih. Seveda pa je tudi rama, ne, sklep, ki ga predvsem v glavici in pa tudi tam v tistem glinoidu, se pravi ponvica, prerača hrustanec. Ne, hrustanec ima seveda to vlogo, da vse gladko teče, da čim manj trenja. In tako kot v ostalih sklepih lahko prihaja tudi do degeneracije hrustanca v ramenskem sklepu, do tako imenovane degenerativne obrabe ramenskega sklepa. To sicer opisujemo in opazujemo redkeje, kot v primeru recimo kolen in kolkov. Pa vseeno zmeraj pogosteje, saj se tudi populacija stara. Staramo se, ja. In seveda potem prihajajo ljudje k nam z bolečino v ramenskem sklepu, omejeno gibljivostjo. In kaj hitro potem tukaj pa lahko z že rentgenskimi navadnimi posnetki in pa kliničnimi testi spet ugotovimo, da so pa tukaj v ospredju neke druge težave. No. Midva imava spet klic. Dober večer, lepo pozdravljeni. Kdo je z nami? Pozdravljeni. Dober večer. Lep pozdrav obema. Hvala za tako lepo vdajo. Jaz bi gospoda doktorja vprašal, kaj bi jaz naredil s prstimi, ker me sklepi tako bolijo. Vem, da ni danes taka tema, samo vseeno bi prosil, če mi lahko zdravnik na to odgovori. Se vem, da je nevljudno vprašanje, ampak gospod, vsaj v kateri dekadi, da ne vprašam direktno za starost, pa ste? 79. Zavidljiva številka. Pomaga vsaj ta podatek ali rabiva še kakšnega? Sigurno je to zaenkrat dokaj skup podatek. No. Gospod je, če sem prav razumel, govoril o bolečini v prstih, mogoče v katerih, v vseh, v sklepih, celotnih prstih, ali so to mravljinci, kakšno otekanje, morda še kak podatek več? Ste, gospod? Ja. Aha, ste z nami. Ja, mene prsti utekajo in težko se mi godi. A ne, ko kozarc prime, mi pade z roke, a ne, in pa problem imam sploh, težko se zavežem čevlje ali pa eno pa drugo. A ne, še žlica mi z rok pade. Ja, dobro. No, zdaj se pravi, različni so lahko vzroki težav. Zagotovo bi gospoda moral pogledati zdravnik, še nekoliko več zvedeti od tega, pa vendar lahko seveda, da gre za kakšne revmatične težave, kjer prihaja predvsem, sklepe, tukaj prihaja predvsem do zadebelitve teh malih sklepov,
Pri čemer pa gospod govori tudi, da si težko zaveže vezalke, najverjetneje tudi s težavo motorika. Zapira kakšen gumb, tudi kozarec težko drži, kar pa seveda govori tudi o drugih težavah, o drugih možnih vzrokih težav, kot je mogoče celo utesnitev živcev v samem zapestnem karpalnem kanalu. Tukaj predvsem bi bile te težave bolj nekako smiselne, še sploh, če jih spremlja tudi kakšne nočne bolečine. V glavnem nabor možnosti je tukaj sicer še večji, ampak morda nekako to za začetek. Seveda se vse te zadeve obravnavanjo nekako drugače. Tako da absolutno za začetek nek osnovni pregled vsaj pri izbranem zdravniku, da ve, kako bolnika napotiti oziroma pomagati naprej. Vkolikor namreč gre za utesnitev živca v zapestnem kanalu, so zelo učinkoviti manjši operativni posegi. V primeru kakšnih revmatskih bolezni spet zdravila protivnetna, ki tudi delujejo dolgoročno. V glavnem, vsekakor v primeru takšnih težav, ki če gospoda res motijo pri vsakodnevnem življenju, svetujem pregled pri zdravniku zagotovo. Ja. Da ne bo še kaj več nastalo iz tega in morda šlo še na kakšne druge sklepe. Mi dva torej ostajava pri ramenu, ki pa, če ste ravno omenili, revmatološka, revmatična obolenja, se lahko to pojavi tudi na ramenskem sklepu, taki vnetni procesi, kot so recimo artritisi? Seveda se lahko, ne? In to je tudi recimo eden izmed razlogov za degenerativno obrabo tega sklepa. Ne? Revmatiki so seveda bolj podvrženi obrabi ramenskih sklepov, kot tudi vseh ostalih sklepov. Ne? Tako da tudi revmatski bolniki so bolniki v naših ambulantah, seveda še celo pogosteje, no, saj je to prav sklepna bolezen in so kot taki, se pravi, ti procesi degeneracije pri njih še toliko bolj izraženi. Še toliko, ja, in hujši. Še tako, ko vas poslušam, veliko krat, ko krožimo recimo z ramenom, v ramenu se poka, škripa, preskakuje. Je to že tudi kak pokazatelj ali znak, da bi bilo treba k zdravniku ali potem zamahneš, okej, pač poka. Dokler recimo pa še ni neke bolečine. Ja, zdaj samih nekih zvočnih fenomenov in nekih senzacij, krepitacij, rečemo temu tudi teh zvočnih preskokov, načeloma ne zdravimo, ne? Dokler ljudje res ne navaja ob tem tudi kakšnih bolečin ali pa omejene gibljivosti. Ni pa nujno povezave, da če so zvoki, običajno tudi gre za težave, pa morda prag bolečine toliko visok, ali pa kar spregledaš, ker pa vseeno ni tako zelo huda bolečina. Ja, tukaj ni nujna povezava, no, ampak se tudi zgodi, ne, ni prav redko, ni seveda tudi pogosto, da ljudje pridejo zaskrbljeni prav samo zaradi tega, ker slišijo kakšne zvoke, tudi v drugem sklepu, ne samo v ramenskem. No. Ampak koliko res pri kakšnem pregledu ne odkrijemo česa posebnega in pa da človek res nima posebnih težav, zaradi tega se ne vznemirjamo preveč. Absolutno. Poškodbe torej naprej, ko pa vendarle pride do izpahov, izpahe, ste že nekaj omenili, sklep je zelo gibljiv, najverjetneje hitro, tudi njegova posebna lega je tista, ko ste rekli, da kljub vsej zaščiti, pa lahko vendarle skoči ven, včasih tudi kar nazaj. Ja, seveda, lahko. Zdaj, tukaj seveda lahko ob samem izpahu, ne, ki je poškodba, sama po sebi že, seveda pa ob tem pride do poškodbe tudi sklepnih struktur. Prej omenjen labrum, ne, se pravi spet tisti obroč, ki obdaja relativno plitek glenoid. Ne. Še enkrat, če si predstavljamo, da imamo glavico v relativno plitkem glenoidu, bi lahko hitro se izmaknila iz sklepa. Ne. Ampak ker je okrog in okrog ta mehek obroč, ga drži noter. Vendar pri neki veliki sili, ne, seveda glavica skoči iz sklepa in ob tem tudi vezivni obroč poškoduje. Ne. To je ta Bankartova lezija, ki je gospa prej navajala iz magnetne resonance. Ob tem, recimo, če je poškodba še večja, se lahko odlomi še del kosti, seveda tudi lopatice, ne samo tako, ta mehkotkivni obroč. In predvsem je pa zanimivo tole, da manjši kot je človek pri prvem izpahu ramenskega sklepa, večja je verjetnost, da bo ponovne izpahe doživel tudi v prihodnosti.
Manjši po višini ali mlajši? Mlajši, če sem rekel, mlajši, starostno gledano. Se pravi, zanimivo. Če dobimo v ambulanto mladega pacienta z izpahom rame, z veliko verjetnosti že lahko napovemo, da se še mu v pretokljesto to ponovi. To pa prav zaradi tega, ker ravno ta labrum, ta prstan obroč, je pri, se pravi, se starostjo strukturno spreminja. Tako da pri mlajših bolnikih se dejansko pretrga, medtem ko pri starejših bolnikih glavica preko njega zdrsne ven in veliko krat tudi ne pride do poškodbe, oziroma ni nujno, da pride. Fenomen. Spet imava en klic. Dober večer, lepo pozdravljeni. Ja, dobro večer, Nadja pa je pri telefonu. Dober večer, kar pogumno. Ja, ja sem pred dostimi leti nazaj imela zlomljeno tole glavico. In, oziroma zdrobljena je bila. Zdaj me pa zanima, kakšen je vzrez, je bila operirana, ampak po noči so hude bolečine in gibanje seveda je omejeno že od rad naprej. Koliko časa pa je, koliko časa pa je od operacije? 2002 ste bili operirani. Ja, ja. Hvala. Kaj ste še hoteli vprašati? Zanima me, kak je, če dobiš umetno ramo, ali je to potem še dodatno omejeno gibanje, ali je normalno, ker ne bi se rada hitro odločala za operacijo. Hvala lepa za odgovor. Hvala tudi vam. Vprašanje zelo na mestu, tudi midva sva se že nekaj pogovarjala, kaj pa v primeru, ko je čas ali pa je res težava že tako zelo velika, da razmišljate in se potem tudi odločite za protezo, torej za umetni sklep. Ja, zdaj, kot je gospa povedala, ne, poškodbe ravno v predelu glavice, glave nadlahnice, so seveda najpogostejši vzrok, da pride do takih hude obrabe oziroma okvare praktično zaradi poškodbe, sklepa samega. Seveda se z operacijo nekako ob sami poškodbi želi čim bolj vzpostaviti normalno anatomijo, vendar stanje po zlomu še za tako dobro opravljeno operacijo nikakor ne more več posnemati stanja pred poškodbo. In nekaj časa, seveda zmeraj odvisno od tipa poškodbe, kakšen je zlom bil, to je celo bila zdrobljena rama, verjetno rekonstrukcijo, zelo težko narediti. Tako, ja, no, to seveda izvajajo pri nas zelo dobro travmatologi, no, ki se s tem ukvarjajo. Seveda nekaj časa ta rama lahko funkcionira zelo dobro, lahko za zmeraj, ne, da ne bo pomote, seveda pa pričakujemo, da se bodo pri takšnih ramenskih sklepih čez nekaj let, mogoče desetletje, odvisno tudi pri mlajših ljudeh, prihaja do takih poškodb. Težave seveda stopnjevale in postale neznosne. Zdaj, vprašanje gospe je seveda bilo smiselnost vstavitve ramenske proteze in ali bo ramenski sklep kaj bolje gibljiv in manj boleč. Seveda je to sta absolutno prva dva cilja takšnega operativnega posega. Drugače seveda ne bi bil smiseln. Ne? Treba je zagotoviti čim boljšo gibljivost, pri čemer pa je tukaj ni za pričakovati, da bi gibljivost bila spet takšna, kot je bila pred samo poškodbo. Ne? Pomembno je, da ljudje vejo, da, kot rečeno že prej, se nekako čim kasneje želimo odločiti za to, za takšne, poseg takšne vrste, se praktično ni več poti nazaj, seveda, ne, in pa imajo takšni vsadki tudi svojo življenjsko dobo. Enako kot kolena, okrog 15 let? Recimo, no, nekako tako, ja. Kolena koliki, no. Ja, ampak kar je bolj pomembno kot ta življenjska doba, je to, da ljudje morajo pričakovati predvsem gibljivost, ki jim bo omogočala vsakodnevne življenjske aktivnosti, neke osnovne aktivnosti, ne. In pa seveda je cilj tudi eno drastično zmanjšanje bolečine. Tako da kdaj pa je pravi čas za odločiti se za ta poseg, je pa predvsem ta, ko res človek ne more praktično več živeti na ta način, kot je, da je rama res tako slabo gibljiva,
da je tudi že osebna higiena onemogočena in takrat se ponovadi tudi z ljudmi odločimo. Midva bi lahko še in še imela vdajo, ampak čas naj jo je prehitel. Jaz se vam moram za danes res najlepše zahvaliti, tudi najverjetneje v imenu vseh gledalcev in gledalk, ki so danes precej spraševali. Upam še na kakšno snidanje za danes, pa torej najlepša hvala in lahko noč. Lahko noč, hvala tudi vam. Dragi gledalci, drage gledalke, ja, čas za današnje druženje, kot rečeno, se je iztekel. Iskrena hvala, da ste bili z nami in vljudno vabljeni v našo družbo tudi prihodni četrtek ob 8. zvečer, ko boste izvedeli, kaj lahko ljudje sami storimo za čim bolj zdravo in vitalno življenje, ter kako nam lahko pri tem pomaga kiropraktika. Z mano bo doktor kiropraktike Marko Cvetko iz Kiro Fit Life v Mariboru. Toliko torej za danes. Na gledanje spet prihodnji četrtek, do takrat pa saj že veste. Veliko se smejte, radi se imejte, predvsem pa ostanite zdravi. Srečno!